našo revščino. Ne smemo iti po kongresnem trgu domov in pustiti, da vse preprosto izhlapi v nič, da gremo domov in se čez 5 let sprašujemo, zakaj mi nimamo štipendij, zakaj moramo plačevati zdravstvo, ker to bojo poskusili narediti. Leve in desne politične stranke bojo poplačale krizo na naših plečih. Na plečih študentov, na plečih brezposelnih in na plečih prekernih. Predstavimo ta konflikt tam, kjer se mora zgoditi. Mi smo 99% proti 1% globalnih finančnih trgov in institucij, ki nas bojo zakopali žive, če se ne upremo.